V angleškem pristaniškem mestu Portsmouth trenutno poteka prenova skoraj 260 let starega lesenega plovila britanske mornarice. Gre za ladjo HMS Victory, ki si jo na leto ogleda več kot 350 tisoč obiskovalcev in ki je bila nazadnje temeljito obnovljena v začetku 19. stoletja. V njenih prostorih je nekoč bivalo več kot 800 članov posadke, ki so spali v visečih mrežah in se med delom običajno okrepčali soljenim mesom, sirom, grahom in rumom. Ladja HMS Victory je zaslovela kot poveljniška ladja admirala Lorda Nelsona v bitki pri Trafalgarju leta 1805. Bitko je preživela. Britanska flota je seveda dosegla prepričljivo zmago, vendar je Lord Nelson na ladji umrl. Gre za edino ohranjeno ladjo, ki je sodelovala v ameriški vojni za neodvisnost, francoskih revolucionarnih vojnah in napoleonskih vojnah. Plovilo je med drugim preživelo obstreljevanje s topovskimi kroglami, ter tudi trk z drugo bojno ladjo, danes pa strokovnjaki ugotavljajo, da so njene deske zaradi deževnice in vlage pričele trohneti in da stare lesene dele ogrožajo hrošči. Ladja je po naravi biorazgradljiva, zato moramo za njo še naprej skrbeti. Kar se tiče njenega bistva, bomo določene dele morali zamenjati, vendar bolj kot jo bomo ohranjali, bolj bodo naši obiskovalci lahko prepričani, da se sprehajajo po sledeh mornarjev iz 19. stoletja. Delavci so odstranili več zunanjih desk, ki so zaradi dotrajanosti puščale vodo. Priložnosti so obenem izkoristili, da so si pobliže ogledali poškodovano ogrodje ladje, ki ga prav tako nameravajo obnoviti. Ko smo odstranjevali deske, smo naleteli na orodja, zapiske in druge koščke zgodovine. To je zelo zabavno. Gre za ostanke popravil opravljenih zadnjih 100 ali 150 let. Pobudniki projekta, ki so se pred začetkom obnove posvetovali strokovnjaki univerze v Southamptonu, so se odločili, da bodo ponekod uporabili modernejše in bolj trpežne materiale. Vendar pa delavci pri menjavi lesenih desk še vedno uporabljajo tradicionalne tehnike, ki so obstajale že v 18. stoletju. Trenutno načrtujemo 12-letno renovacijo, proračun bo obsegal okoli 45 milijonov funtov. Obseg projekta je precej velik, tako obsežnega dela strukture niso z ladje odstranili in nadomestili že od leta 1814. Strokovnjaki upajo, da bo ladja po prenovi preživela še več desetletij. Dela bodo predvidoma zaključena do leta 2032 ali 2033.